Gradbeni inženiring Ravenka iz Murske Sobote se ukvarja z vsemi vrstami gradbenih del. So pa med drugim eden redkih, ki so specializirani in si lastijo licenco za izvedbo del po tehnologiji Inclan, oziroma uporabo zdravih materialov, zdrave tehnologije, popolnoma neoporečne, ki temelji na naravnih barvah in je zdravju prijazna. Obenem gre za uporabo materialov, ki so paro prepustni, ne prepuščajo tekočine, a hkrati dihajo. Še pomembneje pa je dejstvo, da je vse naravnega izvora. Govora je o tako imenovani nanotehnologiji. Ta nanotehnologija, to bi jaz vsakemu priporočal, pa bioapnene barve, če gradi novo hišo ali pa če staro hišo, ker te barve so dejansko zdrave, ker vse ostale barve, naše barve ne vsebujejo akrilatov, in tu je potem ena velika prednost, ker sami čutimo, ko imamo s tem narejeno, že, ko delamo že dalj časa, popolnoma je bivalna kultura popolnoma drugačna v tej prostori, če so s tem prebarvane. Nanotehnologija izvira iz silicija, iz rude silici, je tudi naravna, s tem, da so tudi gibajoče kristale in take stvari, vsega ne morem izdati, kar je noter, ne? Kar smo tehnološko ustvarili, vendar lahko garantiram, da je neškodljiva za zdravje človeka in se dopolnjuje krasno z apnenimi barvami. Ne? Tam, kjer so večje obremenitve na površine apnenih barv, zaščitimo še z nanotehnološkim premazom ta iz silicija. In tu je lahko damo mirne duše, lahko damo 20 let garancije, in da stvar deluje. Ne? Tu je tudi proti grafitom in vsem to lahko se polk samo te površine izčistijo in so zopet kot nove. In te posebne materiale ter tehnike je podjetje predstavilo med drugim tudi na sejmu Medical v Gornji Radgoni. Saj so za nanotehnologijo strokovnjaki v mariborskem podjetju Inclan. Ponašajo se s pestrim naborom referenc, ki so jih pridobili v 35 letih delovanja doma in po svetu. Podjetje je razdeljeno na dva segmenta. Medtem ko se en del podjetja ukvarja s projektiranjem, inženirigom, energetskimi izkaznicami, je druga enota gradbena tehnologija. Gradbena tehnologija je zelo široko področje. Izhajamo iz vseh mogočih komponent, ki jih potrebujemo za naše delo in ustvarjanje iz matere zemlje, iz rodnin matere zemlje. In to se pravi, da smo 100% imamo 100% mineralno področje, kar zato smo tudi tukaj na tem sejmu zdravja, da poskušamo Slovencem in sploh človeštvo prikazati, jih uvajati v zdravi način bivanja. Ne? Kar se tiče, ker smo pač gradbeniki, imamo to področje v bivalnem prostoru. V bivalnem prostoru je najbolj pomembno, da ustvarjamo mikroklimo, to se pravi zdravo mikroklimo. Ne? To se pravi zdrava mikroklima, more imeti optimalno temperaturo in optimalno vlago. Zato, da mi lahko to dosegamo zelo lahko z mineralnimi materiali. Doseči nekaj, pa trajno vzpostaviti, sta dva različna pojma. Trajno vzpostaviti je lahko edino to, da imamo zdrave materiale, ki so trajne, in ki oddajajo od sebe zdravo, mineralno, tehnološke efekte. Podjetje Inclan se ponaša s 65 patenti. Zadnji njihov izum pa je tako kompleksen, da se ne bojijo kopiranja. Mi imamo skupaj čez 60 vseh mogočih izumov. Večina teh imamo zaščitenih, patentiranih ali prijavljenih kot blagovne znamke. Drugače, nekatere pa sploh niso prijavljene, ker so tako zahtevne, da jih ne rabimo prijaviti, ker jih noben ne more kopirati. Ne? Imamo neke stvari, ki so trajajo že 30 let, pa še vedno jih nismo patentirali, vedno jih nismo začitili, ker jih noben še ni ukradil. Pri nas je pač, v Sloveniji je tako, da se zelo poslužujejo podjetja kraje tehnologije. Ne? Mi vlagamo gmotna sredstva za razvoj in preiskave in vse skupaj atestiranje, pa hočejo nekje gotove zavode, so najbolj državne inštitucije, pa želijo po krajši poti priti do tehnologije. Ne?
No, ta zadnji naš projekt je nanotehnologija, s čim mi zaščitimo zunanjost, to se pravi, oblačilo ovoj stavb. Ali so to mostovi, ali so to stanovanska podjetja, ali so to kakšne tovarne, ali je karkoli. Ampak po drugi strani pa ščitimo privatne hiše, pa več stanovanske objekte proti smogu. Proti smogu, proti prometnim plinom prometa ali pa če so v bližini tovarne, ki proizvajajo škodljive pline pri svoje proizvodnje. S to posebno pametno tehnologijo se na delu srečuje tudi murskosoboško podjetje Ravenka. Z tehnologijo Inclan sem se že spoznal 15 let nazaj, ko smo sanirali Plečnikovo cerkev v Bogojine. In enostavno, na najbolj severnejšem stranu so bili vedno probleme, omet je odpadal, zunanja fasada in takrat smo prvič uporabili bioklan omet, spomeniške in potem premazali z aluminijevimi barvami in tudi z nanotehnologijo in moramo povedati, to je bilo nekje 15 let nazaj, ni nobenega problema. Ker ti materiali so vsi paropropustne, ne zapirajo, torej so popolnoma naravne, ker vse surovine, ki jih mi pridobivamo oziroma jih dajemo, so naravne in jih dobavlja nam nemški velikan Wacker. In sicer nekaj zadev surovine se dobivamo od tam, ki jih potem gospod Klaneček ali so že tam narejene ali jih pa potem po posebni receptura, struktura meša v svojem laboratoriju. Vse zadeve, ko se pa mi lotimo zadev, mi pogledamo objekt, če so kakšni problemi, ker so verjetno problemi pri starih stavbah, pa tudi pri novih stavbah, se vzamejo vzorce, se analizirajo v laboratoriju, izmeri se vlaga, vsebnost soli in potem imamo dejansko vse preparate proti karbonizaciji, proti potem hidroizolacijske membrane so zelo pomembne, ki jih delamo enostavno, torej več se na zahodu oziroma na zapadu se ne reže zidov, pa se ne vstavlja, ampak se to dela potem z injektiranjem, ker je vse na naravni bazi, pa na vse naše posege, na vse naše storitve mi potem nudimo 10-letno garancijo. In nimamo dobenih reklamacij. V zadnjih 5 letih se tako lahko pohvalijo s kar nekaj objekti, ki so nastali s to tehnologijo. Z nanotehnologijo pa so pa zaščiteni kot Mariborska pravna fakulteta, objekt v Slivnici, cerkev, pa še zelo veliko število privatnih objektov. Naredili smo več objektov prek spomeniškega varstva, potem posebna specialnost je, da rešujemo take probleme mokre kleti, vlažne zidove v kleteh, potem kjer je kapilarni dvig, torej kjer samo gradbeništvo klasično odpove, tam se potem mi pojavljamo za to tehnologijo. Recimo, pomemben objekt, ki smo ga pa nazadnje naredili, je pa grad Vinica na Kolpe. To je pa potem en veliki projekt, ki je bil 1,5 milijona evrov. Dejansko celotni grad smo obnovili po tehnologiji Inclan, ga injektirali, naredili hidroizolacijsko membrano, obnovili kompletno omete noter na en specifičen način in pa na koncu zunanjost pa naredili potem z nanotehnološkim premazom. Ne le zunanjost stavb, tudi notranje barve, le umin, ki jih podjetje uporablja, so kontrolirane 100% naravne mineralne barve s certifikatom kakovosti, so prahofobne, med drugim pa zagotavljajo občuten prihranek stroškov ogrevanja. In če smo vedno bolj zavedni, kakšno hrano damo na krožnik, bomo čez čas vendarle spoznali, da tudi prostor, v katerem bivamo, lahko občutno približamo zdravju.